Meni je veselje, da smo za to srečanje izbrali film, ki posredno govori pravzaprav o stvarih, ki so danes zelo aktualne, o tem, kako se ljudje različnih starosti odzivamo pač na neke kritične situacije, ki so povezane tudi z našim zdravjem, ki od nas zahtevajo neke specifične oblike sodelovanja, in verjamem, da bomo lahko ta pogovor, ki se sicer dotika predvsem problema ukvarjanja z demenco in pa seveda tega medgeneracijskega sodelovanja, ki se zgodi takrat, ko moramo pač v družini poskrbeti za osebo, ki sama ne more več skrbeti zame, da lahko se o tem pogovarjamo danes, ker pravzaprav situacija, v kateri smo se znašli, terja od nas neke podobne premisleke. Običajno začenjamo pogovor z glasovi iz občinstva, mogoče kakšna začetna ideja o tem, kako ste zaznali samo vsebino, kaj se vam zdijo pač neki ključni momenti iz zgodbe, ki bi jih želeli izpostaviti, pa se bomo potem počasi pomikali po nekih temah, ki jih bomo tudi malo bolj strokovno obdelali. Ja, če ni, se boste pač oglašali kasneje, mogoče bi kolegico Jano pozval. Jana se namreč ukvarja z problematiko pač sobivanja z starejšimi. Pred časom je izvedla tudi eno zelo zanimivo narativno raziskavo o tem, kako se svojci soočajo recimo z problemom demence. Nasploh je narativno raziskovanje zelo zanimivo, ker se do nekega problema, recimo, ki ima seveda neko objektivno plat, zahteva neko strokovno znanje, vendar le temu problemu približujemo skozi življenjske zgodbe, ki so lahko zelo različne, in tudi ta naša metoda, ko pravzaprav vzamemo eno filmsko upodobitev, eno filmsko zgodbo za to, da se potem pogovarjamo pač o nekih strokovnih problemih, ima neko podobno temo. Mogoče ti začneš s tem, kako si ti doživela pravzaprav to filmsko upodobitev, to zgodbo, koliko mogoče se približuje temu, kar poznaš o teh problemih pač iz svojega raziskovanja. Ja, hvala lepa najprej za povabilo in možnost, da sodelujem na današnjem dogodku. Ja, z demenco se res ukvarjam že kar dolgo časa. Zadnje obdobje, ja, preko narativnosti, preko zgodb, bolj podrobno smo raziskovali na fakulteti to skozi pogovore z sorodniki, ki skrbijo za ljudi z demenco, in mogoče ena taka skupna vez z našim raziskovanjem pa s tem filmom, predvsem to, kdaj pa kako spoznavajo sorodniki, da se nekaj dogaja z njihovim družinskim članom v smislu prvih znakov same bolezni. Namreč sorodniki so zelo, zelo dobri opazovalci teh sprememb. V tem našem primeru, v filmu gre za pač zgodbo vnukinje, ki to pač najbolj intenzivno prepoznava pri svoji babici. V našem raziskovanju je tudi bilo nekaj teh razgovorov z vnuki, z vnukinjami, sicer pa bolj z zakonci ali pa z hčerkami, sinovi. No in taki, naprimer, prvi znaki so, ko zaznavajo, da gre za ne vem, neko drugačno vedenje pri svojih starših. Da naprimer mama, ki je bila celo življenje zelo skrbna, tako mama kot gospodinja, ne, začne naenkrat opuščati skrb za sebe, ni več pomembno, kako je doma pospravljeno, ali je spoh skuhano kosilo in tako naprej. Ne.
Potem se pa doskrat tudi kakšni taki skoraj da, ne vem, šokantni dogodki, ko začnejo sorodniki razmišljati, ja, ne, bo pa treba iti na pregled k zdravniku in poiskati neko strokovno pomoč. Ne. Tukaj v tem filmu je bilo to požar. Ne. Doskrat so kakšne take stvari, ki, no, jaz upam, da vsaj niso tako tragične. Ne. No, tudi naši sogovorniki niso sicer o tragičnih zgodbah, govorili bi pa lahko imele te zgodbe tragičen zaključek. Ne. Spomnim se enega primera ene žene, ki je pripovedovala, da v bistvu, kako je mož v bistvu skrival to bolezen pa spremembe pri sebi. Ne. Dosti se to dogaja, da ljudje skrivajo te prve spremembe, ne, ker jih je sram. Sram priznati sebi in tudi drugim, predvsem drugim, da imajo težave s spominoma, ne, ker sama bolezen je precej stigmatizirana v naši družbi. Ne. Mi v bistvu celotno življenje gradimo na spominu, vse polagamo na ta spomin in ko se enkrat nekaj zalomi spominom, takrat ne, se pokažemo ranljivi, ne, nemočni. Ne. In tudi v bistvu sama bolezen kot taka, a ne, ima vse te elemente, da ne funkcioniramo več kot samostojni v naši družbi, rabimo pomoč drugih. A ne. In ta nemoč, ki se tudi tukaj v filmu pol pokaže, ne, je sicer izkoristita potem za to, neko medsebojno navezo. Ne. Takrat, ko prvič babica spozna to nemoč pri računanju, pri spoznavanju z novo tehnologijo, takrat je dobro, da je Romi, ne, ob njej in da ji stoji ob strani. A ne. Ampak imamo pa dosti takih, ne, tudi mi spoznavamo življenjskih izkušenj ljudi, ko pa ne pride do takih povezav med ljudmi. Ne, in ostajajo ljudje z demenco bolj sami v teh stiskah. No, in to, kar sem hotela povedati, en tak dogodek, no, zelo zanimiv iz teh naših zgodb je, kako so pri tem možu te gospe spoznali, da gre za bolezen. Namreč gospod je bil poklicni šofer in je seveda tudi skrbel za prevoze za svojo ženo, ona nikoli ni vozila avtomobila in ko je enkrat peljal na pregled v Ljubljano, v klinični center, sta se dogovorila pač, da križišče v bližini kliničnega centra, da gre žena na pregled, on bo pa že našel parkirno mesto in se tako odvil in gospa je že nekaj ur bila v kliničnem centru, je celo končala s tem pregledom, mož pa se še kar ni vrnil do nje. Ne? In potem je že malo zaskrbel, ga je klicala po telefonu, da bi ga dobila, se ni oglašal na telefon, bil je nedosegljiv in potem malo še kar malo panike, ne, ki je. In potem se je nekako odvila neka ta iskalna akcija, vključila se je tudi njena vnukinja v to, ki pač je živela v Ljubljani, organizirala so celo potem pomoč policije in na koncu dneva našel gospoda, ne boste verjeli, ne, nekje tik pred Zagrebom. Ne. Čez mejo uspel je nekako, ne vem kako, sicer tudi sam ne ve, ne, ampak potem z neko tako skupno akcijo so ga potem pripeljali, vrnili nazaj v Slovenijo in to je resnična zgodba tudi. Ne. Tako da ne, takrat se je potem začela cela ta drama odvijati okrog tega. Ne. So ugotovili, da se je že večkrat tudi zgubil, ko je vozil avto, da ima resne težave s spominom in tudi smo potem postavili diagnozo. Ne. Hočem reči, velikrat ljudje prikrivajo te stvari, ne, zato da pač zaradi same stigme, ne, ampak to, kar medicina ugotavlja, je pa pač, da je treba čim bolj zgodaj ugotavljati, ne, kaj se z nami dogaja, da imamo neke težave, da zdravila ni za to bolezen, so pa vsaj za Alzheimerjevo bolezen neka zdravila, ki upočasnijo sam potek bolezni. Ne. Zato pravijo zdravniki, da bi bilo dobro čim bolj zgodaj biti pozoren na prve spremembe, da vsaj ta zdravila malo zaustavijo potem potek bolezni. Tako da so zadeve kar resne. Ne. Ja, zdaj omenjala si, da je s potekom bolezni, da so povezane pravzaprav velike osebnostne spremembe. Ne. Tako pač seveda pri bolniku, kot seveda potem posledično tudi pri samih svojcih. Verjetno je to še posebej pomembno izpostaviti, takrat, ko gre za posameznike, ki so vendarle še v sred nekega aktivnega življenja. Ne. Tu imamo pač babico, ki še vedno vodi salon, ne. V spomin mi pride recimo film
s podobno tematiko, še vedno Alice, verjetno je marsikdo to videl, z Julianne Moore, ki je dobila tudi Oscarja za to vlogo, ne. Ko gre za intelektualko, ki pravzaprav, ne, univerzitetno učiteljico, ki začne pravzaprav pozabljati, ne, in ravno zaradi moči intelekta pravzaprav še dalj časa prikriva seb in pravzaprav ljudem okrog sebe, kaj se z njo dogaja, ne. Ampak mogoče bi še eno vprašanje postavil. Zame eden ključnih momentov v tej zgodbi je pravzaprav ne takrat, ko se babica Stine zaveda in lahko Romi pomaga pri računanju, ampak ko jo pozabi doma. Mm. Ne, ko Romi prispi pri njej, ne, babica gre potem s tem prijateljem, pač malo se vozi okrog, ne, in potem ugotovi pravzaprav, da je pa res nekaj hudo narobe naredila. Ker dokaj je šlo samo za račune in tako dalje, to so majhne težave. Ne. In zdi se, kot da je to spoznanje ob neki boleči izkušnji tisto, pravzaprav, ki jo do konca prvič si uspe priznati, da se z njo res nekaj takega dogaja, ne, in lahko čist brez rezerve sprejme tudi neko pomoč iz okolice. Ne. Seveda takrat ji še pomaga pravzaprav tudi sama pomoč Romi. Kasneje seveda so njene težave take, da jih Romi ne dohaja več. A je to pravzaprav pogost pojav, da neka taka, pravzaprav doživetje neke take stiske dejansko pripelje do nekega uvida v situacijo in potem tudi izboljšanja samega poteka? Težko bi rekla, da gre za izboljšanje, ampak veliko krat je to povezano z izgubo zdaj neke zmožnosti, da ostajamo ali pa igramo te naše življenjske vloge, ne, ki so nam pomembne, s katerimi se identificiramo tudi, ki dajo smisel našemu življenju. Se tudi v tem primeru, ki sem ga jaz navedla, tega gospoda šoferja, ne, on je tudi takrat v bistvu v tej vlogi ni več bil sposoben izpeljati. Ne. Tako da se mi zdi dostkrat, no, prav v tej nezmožnosti udejanjanja naših nekih utečenih tudi, ali pa utečenega ritma, ritualov, ki jih peljemo, takrat se v bistvu začnejo ljudje potem zavedati, ne, da res ne bo tako šlo, ne, da bo treba sprejeti eno pomoč. Ne. So pa to težka življenjska priznanja, ne, samemu sebi priznati, da nisi več v tej vlogi zmožen, sposoben, to je zelo hudo. Ne. In tako da, tukaj sicer v tem filmu se mi zdi, je bilo malo teh trenutkov prikazanih, ali pa saj, ne, meni se zdi, da jih je bilo mogoče malo, ampak velikokrat je demenca za človeka samega zelo negativen življenjski dogodek. Ljudje z demenco so pogosto žalostni, obupani, veliko je tega negativnega ob tej bolezni. Ne. Tukaj mogoče tudi zaradi same vloge Romi, tako je dosti takih pozitivnih vidikov prikazanih, ne rečem pa, da niso tudi prisotni, ne? Ampak veliko je takih težkih, no, momentov. Ja, zdaj eno ključnih vprašanj, ki se pojavlja takrat, ko se soočimo z enimi takimi življenjskimi zapleti, je seveda, kaj lahko storimo sami, ne? Kaj je zdaj tisto, kar lahko osebami z demenco pomaga, ne? In kaj je tisto, kar moramo prepustiti neki stroki, instituciji in tako dalje. Zdaj, v tem filmu je institucija prikazana nekako, se mi zdi, zelo barvito. Ne. Po eni strani pravzaprav eno dost občutek urejenosti, prijaznega osebja, po drugi strani pa še vedno pravzaprav institucija z nekimi malo manj logičnimi pravili, ne, recimo babica Stine ne smeta imeti svoje mucke, čeprav bi to verjetno lahko bistveno pomagali pri tem, da bi sprejela to novo okolje. Ne. Ampak nekako dva momenta se kažeta kot oprijemališči, recimo, za te osebe z demenco in tudi tisto, kar lahko recimo svojci, kjer lahko svojci veliko pripomorejo. Ne.
Eno je ta stik pravzaprav z nekimi daljnimi spomini, ne? In vse tisto, pravzaprav, kar te lahko pripelje do teh spominov. Ne? V tem primeru tega filma je to recimo album slik, ne, iz otroštva in pa seveda tista slika, ki se kot nekak leitmotiv čez cel film vleče, ne, ki je naslikal Stinin pokojni mož. Ne. Drugo seveda pa je ta pravzaprav človeška bližina. Ne, ta stik, čustven, tudi fizičen stik, ki ga ima babica z svojo vnukinjo. Kaj bi mogoče v tem povedala svojih izkušenj? Ja, z strokovnega vidika mogoče ta prvi del je povezan zlasti z biografsko metodo, ki se tudi uporablja tudi v naših domovih, pa tudi pri oblikah pomoči v skupnosti. Namreč skozi spoznavanje življenje človeka, ne, se lahko tudi strokovnjaki približajo ljudem, ko pomagajo. Ne. In seveda pri demenci ta dolgoročni spomin še nekako deluje, v kratkoročnega v bistvu ni, ne, izginja in vse, na kar se lahko upremo tudi kot sorodniki ali pa tudi kot strokovnjaki, ta dolgoročen spomin, ne, veliko krat iz otroštva, tudi tukaj v filmu je bilo tako prikazano. So pa ena obdobja, bi jaz rekla, ko se pri sami bolezni, ko se ljudje vračajo tudi v različna obdobja iz preteklosti, ni nujno, da se vedno v otroštvo, ne. V določenih fazah bolezni je to ta spomin, ki takrat funkcionira, veliko krat naprimer tudi kličejo svoje starše, to slišimo tudi v domovih, če gremo kdaj na obisk. Tudi ni nujno, da kličejo prav starši, ampak se mogoče želijo tega občutka domačnosti v inštituciji in to je problem samih inštitucij, da tega, te domačnosti, da jo težko zagotavljajo in potem se zrazno neko opremo, kot v tem primeru te slike, ne, skuša ustvariti neko okolje, v kateri se človek dopočuti doma tudi v inštituciji. Ne. No, ampak sam pristop in zato, da se tudi ta nekako oseben odnos s človekom vzpostavi, pa temelji na tej biografski metodi. Ne. Se pravi, da tudi osebje v domu čim bolj spozna preteklost človeka in se potem skozi to preteklost, skozi navade, skozi, ne vem, neke veščine, spretnosti, ki jih je človek skozi življenje usvojil, a ne, da se na ta način človeku približa. Ne. Tako da to je prisotno pri samem strokovnem delu. Tisto, kar je, naprimer, tudi v mene v filmu presenetel, pa tudi potem ne, pohvali ta negovalec Romi, ne, da je briljantna ideja, je, ko skuša ustvariti neko orientacijo pri svoji babici in začne, ne, izrezvati te podobe z frizur, ne, in jih lepati na vrata. Ne. To je tudi en tak, v tem smislu strokovnega pristopa, pa zboljševanje orientacije tudi pri nas uveljavljen principa, ne, malo smo ga povzeli tudi iz tujine, zlasti Nizozemci, no, so pri teh stvareh zelo napredni, ne, in tudi mi prakse po njih povzemamo, no, tako da tukaj bi še eno povezavo s tem našla. Ne. Ja, to me spominja še na en odličen film, to je sicer dokumentarni film s tematiko demence, njegov naslov je Alive Inside, se pravi od znotraj živi, ki kaže en eksperiment iz, mislim, da Združenih držav Amerike, ko je en pač gospod, ki se je strokovno ukvarjal z nudenjem pomoči dementnim osebam, pretežno seveda v zavodih, pravzaprav ravno s pomočjo te biografske metode poskušal ugotoviti za vsakega od teh ljudi, koliko je star, iz katerega okolja izhajajo in je potem iskal zvočne posnetke, glasbo recimo iz časa, ko je bila ta oseba še mlada. Ne. In vse, kar je naredil, ja, tako je. Ki jo je ta oseba, zdaj dementna, v mladosti rada poslušala. Ne. In potem je preprosto s predvajanjem te glasbe dosegel neverjetne učinke. To so pač posnetki pravzaprav tako v dolgih kadrih, ker pred sabo vidiš recimo ne samo to, da se taka oseba iz nekega napol dremeža zbudi, ne, ampak da začne pravzaprav tudi komunicirati z okoljem. To je neverjetno. Ne. Tam so prikazani ljudje, recimo, ki so po 10 let ležali negibno na posli in začnejo pravzaprav se ob glasbi premikati.
kaže enega gospoda, ki začne pravzaprav govoriti o tem, kje je živel, katero muziko je poslušal, kaj je počel v mladosti, čeprav prej že nekaj let sploh ni komuniciral več svojo okolico. Ne. Ampak meni najbolj pretresljiva pravzaprav zgodba iz tega dokumentarca je zgodba ene dementne gospe Mary Lou, ne, ki jo uspe mož kljub hudi demenci obdržati doma. Ne, in o prijemališčni točki, ki mu to omogočata, sta dve. Eno je spet seveda glasba in drugi predmeti, recimo iz mladosti, ki jo nekako povezujejo s tem okoljem. Drugo pa je njena vnukinja. Njena vnukinja, se pravi, ta človeška bližina in pa možnost navezati se na svoje spomine, sta dve taki točki, recimo, ki dejansko ne bomo rekli, da bolezen pozdravita. Ampak življenje pravzaprav s to boleznjo naredita lahko zelo bogato. Ne. Jaz se zdaj tudi soočam z mamo, seveda ima svoja leta 85 in ta dementnost tudi starosti je primerna, ampak ne vem, kako bi vse to, kar ste vi zdaj povedali, zelo uporabljamo. Imam prvo berilo, ker je bila učiteljica, pesmice deklamiramo, jaz se spet učim nazaj osnovno šolo. Vse do tod gre. Ne morem pa ji pomagati otožnosti, to, kar ste gospa Jana rekla, kako bi ji to otožnost pomagala z nečim razbrbeniti. Ker kar je v fazi otožnosti pravzaprav ugotavlja, seveda, veliko njenih sošolcev pokojnih, učencev pokojnih, ostala je sama dobesedno v našem bloku, najstarejša je. In se potem jaz zalotim, tudi jaz moram predelati pri sebi, to ni več mama, to je neka ženička moja. Ne? In kako bi to otožnost, pa sem malo brala, ne znam mi pa otožnosti vzeti ali pa pomagati. To je najtežja zgodba meni okrog otožnosti. No? Vse ostalo nekako zmoremo, smo še vedno družina, smo še skupaj, si pomagamo, ampak otožnost je pa... Jaz mislim, da je... Obstaja kakšen čaj, hitam se. Vsakič znova ugotavljati pa raziskovati, kaj je tisto, kar je bo do nas nekako spravili iz te otožnosti ven. Včasih je lahko to, ne vem, vaš pristop pozitiven, včasih pa to ne bo delovalo, ne. In mislim, ni receptov zdaj kako, ampak in to je težko preskrbi in pa pomoči ljudem z demenco, ker karkoli poskušaš, ni nujno, da bo delovalo. In zato tudi, naprimer, zelo velika preobremenjenost negovalcev, oskrbovalcev na tem področju, ker vedno moraš iskati pri sebi nekaj novega, moraš biti ustvarjalen, moraš biti inovativen, to od tebe narekuje velike energije, prilagodljivosti. A ne? Pa vsem verjetno je v otožnosti, jaz mislim, da je nemogoče ji odpraviti to, ker ona zagotovo tudi pri sebi čuti te spremembe in po mojih izkušnjah, ne, otožnost zagotovo spremlja te različne prehode potem demence v ta više stadije same bolezni. A ne? In zdaj, če najdete vsaj te delne trenutke, da je to otožnost odpravite, jaz mislim, da je že to ogromno. Ne? Je pa res naporno to, a ne? In težko tudi. Tako da poskušajte, ne vem, z vašim pozitivnim pristopom, s tem občutkom, tudi, da ji dajete ta občutek, da ste z njo, da jo razumete v tej bolezni, a ne? Poiskati neke te svetle trenutke, včasih iz preteklosti bo to funkcioniralo, včasih tudi ne. A ne? Lahko tudi, ko se vračamo z njimi v preteklost, obudimo tudi neke negativne občutke, neke negativne spomine. A ne? Tako da, se pravim, ne, ne moreš reči, ni recepta zdaj, ne, kako res delovati, ne, ampak vedno znova raziskovati. In tudi takrat delaš napake, vidiš, ne, da si dobro hotel, se vnaprej pripraviš, kako boš naredil, pa ne bo funkcioniral takrat. In si pol ti razočarana. Ne. Nekih psihičnih, bom rekla, medikamentov ali karkoli, tako kot da bi rekla, dajmo, ne vem, neka tableta, neka zdravila, ki bi lahko vplivala na to psihično stanje, manj otožnosti, tako kot pri depresiji, zmišljujem si, no.
Ne, zdaj, če je to otožno stanje res dolgotrajno, da gre že ni dolgotrajno, depresijo ali kaj taga, takrat se potem nujno treba poslužovati tudi medikamentov. Na to sem razmišljala. Ja, nam je nihajoče še. Ja, če pa ni, zdaj je to tako akutno, dolgotrajno, da dolgo časa traja, pa poskušajte z vašim pristopom čim bolj. Ne. Ja, tukaj receptov ni. Ne. Ja. Tudi ta metoda, ki sem jo prej omenil z glasbo, seveda lahko deluje pri nekom, ki je bil v stiku z glasbo, ne, in ki mu je to res veliko pomenilo. In ima verjetno tudi na ta stik z glasbo predvsem prijetne spomine. Ne. Zdaj, zmišljujem si, ampak zelo verjetno bi bila možnost, da bi recimo stik z glasbenim spominom nekoga, ki je bil aktiven glasbenik, pa se zdaj zaveda, da to ne more več biti, pravzaprav dosegli nasproten učinek. Ne. Vi ste omenili, ne, babica je bila učiteljica, ne, učbenik je neko tako oprijemališče, ne. Ampak vprašanje je pravzaprav, kaj dosežemo. Ne. Podobno kot pri pač osebah, ki se spopadajo z depresijo, ne, je pravzaprav vse, kar lahko naredimo, da smo na nek način blizu, ne, in da poskušamo z različnimi temi oprijemališči. Včasih deluje ena stvar, včasih druga, včasih nobena. Ampak vendarle, ne, življenje se lahko za te osebe na tak način izjemno izboljša. Še mogoče kakšna izkušnja ali pa vprašanje? Aha, gor na balkonu. Halo? Ja. Dan. Ja, jaz bi pa sam delila izkušnjo. Moja mama je tudi v domu za ostarele zaradi demence. Je bila vse življenje zelo aktivna, plesala, pela, hodila na folkloro, zelo družabna in tako naprej. In je imela blazno srečo, je prišla v dom zelo na hiter po kapi. In je tam nekako prišla v sobo, kjer je še njena cimra. In sta v bistvu danes po, ne vem, enemu letu, tako kot najboljši prijateljci, kada bi gor rasli skupaj, zelo duhoviti, zelo dobro se imata, v bistvu jih vsi v domu poznajo, nobene otožnosti. Obedve v bistvu zanimivo, ja, ne? Ker sta bili cel življenje obedve zelo pozitivni in zelo taki, ne vem, družabni. Sta v bistvu tudi zdaj, ko sta dementni, ni opaziti, recimo, da sta spremenile karakter, no? Da je temperament je še vedno ostal in zelo dobro funkcionirata. No? Tako, v bistvu, ne vem, a je to drugač, me pa zanima, če je to drugač pravilo, recimo, kakšen si bil prej, ali se kar obrne, kakor se je. Tako kot pri drugih stvarih, tudi pri tem ni nekih pravila. Ne? Imamo primere, ko se ljudje vsebnostno spremenijo nam, saj za nas bolj v pozitivno smer, ne? Ali pa za nas bolj v negativno smer. Ne? Tako da težko je reči tudi, ne? Ni zdaj to povezano samo boleznijo. Ne? Tako da, ja, takih zgodb iz domov, tudi jaz sem nekaj časa delala kot socialna delavka v domu, poznam tudi iz osebne prakse, ne? Kar nekaj. Poznam pa tudi veliko obratnih zgodb, ne, ko se ljudje težko prilagodijo življenju v domu, nikoli ne uživijo v življenju v instituciji, no, tako da me veseli, no, da je vaša mama najdla eno zadovoljstvo v samem domu in se tako povezala z sostanovalko. Ne. Dostkrat je tudi tako, no, za pri samem odhodu, no, v dom pa domsko oskrbo, da ljudje z demenco, ko so doma, naprimer, so zelo zaprti v to svoje domače okolje, da skušajo tudi sorodnike na tako varno okolje ustvariti. Ne. Ampak varno bolj tako v narekovajih bi jaz rekla, ker so preveč odtujeni od širšega sveta in ko pridejo potem v dom,
tam navežejo stike spet ali pa, ne vem, doživijo možnost nekih kulturnih dogodkov, ki ko so bili doma, jih pač niso mogli obiskovati, ker so jih svojci tako varovali. Ne. Tako da ni ta izkušnja z institucijo vedno tako slaba in tudi doska tudi dobra. No. Tudi me veseli, da v vašem primeru tako. No. Ja, še en odziv. Hvala. Lepo pozdravljeni, pa hvala vam za ta film, se mi je zdel zelo dragocen. Jaz bi se pa sam vrnila mogoče nazaj malo na otočnost, pa malo na otroke. Meni je tudi stara mama zdaj v prvem koronavalu umrla, pri 99-ih, demenca. In bi sam to rada rekla, ne, da je bilo, en del mi je bil zelo zanimiv, ne, da so jo, se pravi, prav nukinje, ne, naši otroci, dolgo držali po konc, podobno kot Romi. Tukaj mi je bilo to v bistvu zelo zanimivo videti, ker tam smo bili udeleženi, tukaj sem pa lahko zelo mirno gledala. Otroci čist drugače stvari vidijo kot mi. In ne bom pozabila, ko je staro mamo dejala ta, nema je to tožnost, ali nekaj, dejansko žalost. In jaz sem nekaj tudi razmišljala, sej je žalosta, ne? Pa sej je normalno, da si žalostan, kaj takole. Ne? Sploh, ko se na trenutke zaveš. Se spomnim njene velike žalosti, ko smo se smejali pa šalili, tudi ona smejali, peli, zelo rada je pela in ona trudko se je polulala. In dojela, v tistem trudku je ona celo dojela, kaj se je zgodil. In se vsem trudku je okala in na srečo tudi moja mama, se pravi njena hči z njo. In na koncu ste vsi okal, ampak na nek način je bilo dober. Ne vem, mogoče boste rekli, smo zdaj vsi morbidni, ampak na nek način je bilo v redu, ker je bila tudi situacija žalostna v resnici. Pa smo se pa počistili, pa smo šli naprej. In zelo mi je zanimivo bilo, da so hčere, ne, ko so bile manjše, pa tudi pol. Enkrat je ta srednja imela to izkušnjo, na kaj je bila babi žalostna in pa je hotla molit. Ne, pa te otroci ne molijo radi. Ampak mirno sta šle čez dve desetki rožnega venca. Jaz sem rekla, kaj pa delaš? A prav, ja, babi je hotla. In potem sta bila v redu. Tudi babi je bila veliko boljša. Očitno tako, kot ste rekli, je na neko sidro nekje enkrat v življenju, bilo to, da je to dober in to je kar dolg delala. Se pravi, mi smo molili, kar nekaj cela družina molila na dolgo in široko, pa prepevali. Mi je bilo pa zanimivo, da te stvari so pogruntali otroc. Mi jih nismo. Mi smo bili toliko v tem filmu, kaj bi bilo prav, kaj ne in tako naprej. Nismo jo pa zares poslušali, niti čutili, pa nismo se igrali. Oni pa niso resno jemali. Ona je otavala, pa je bilo, a babi se je zgubila, gremo babi iskat. Pa so pobrali peska, pa so šli babi iskat. Ne, tako, in tudi, ko so jo najdeli, je bilo pol manj cirkusa. In, ne, in tudi veliko lažje so jo oni spravili domov, kot smo jo mi. Tako da včasih smo že prvo tako rekli, pejte vi po babi, ker z njimi je šla, jaz sem se kregala z njo. Ne, dokler se nisem šla, potem v bistvu tudi šalit. Tako da tukaj se mi zdi ta film tudi v tem smislu tako dragocen. Kaj lahko nam tukaj, se lahko tudi mi od otrok naučimo, ki so še mogoče ohranili več tega te naravnosti, kako stvari so. In na en način se mi zdi tudi fajn, da v tej naši mali državi še vedno toliko ljudi živi skupaj. Ne? In da lahko te starejši ljudje ostanejo z nami dolgo, skoraj do konca, nekateri tudi do konca. In tudi otroc imajo veliko tega. Čeprav je videti, tudi to me je presenetilo v filmu in se mi zdi super prikazano, koliko lahko desetletnik naredi. Pa ne, da bi ga to prizadel. Ne, to ni bilo za prijaviti na CSD. Ampak Tamara je pa delala, ne? Veliko. Vprašaj, ja, kako bi kdo. Ampak Tamara je veliko delala in veliko odgovornosti prevzela in veliko tudi kar malo nevarnih stvari. Tako da to sem sam hotela podeliti. No, hvala. Ja, hvala. To je namreč druga tema, ki sem jo imel namen obdelati v tem pogovoru, seveda še več časa bi temu namenil, če bi bila z nami tudi kolegica Nive Sličan, ki je strokovnjake, da ravno za to področje medgeneracijskega učenja. Ne. Ampak zdi se mi, da je ta film zelo dobro pokazal, pravzaprav, koliko lahko recimo dve generaciji, ne, v neki situaciji, ki je situacija stiske, ki je situacija nekih preizkušenj, pravzaprav vsaka nekaj iz te situacije potegne. Ne. Zdaj, če se spomnimo, kako potekajo te refleksije male Romi, ne, ona na začetku filma izjavi približno tako, najprej sem mislila, da vem,
vse, zakaj gre in da je babica neumna. Ne? Recimo, to je njena prva izjava. Ne? Potem, ko babica sprejme Romi, ne, da ji pomaga, da ji pomaga v salonu, ne, in ko se srečuje vsemi temi starejšimi klienti, ne, ki hodijo v ta salon, Romi izjavi, od takrat je bilo vse drugače. Ni bila le, ni le babica pazila name, ampak tudi jaz sem pazila na njo. Ne. No in na koncu, ne, v zaključni špici, ko Romi reče, se najbrž bo šlo še bolj narobe, ampak jaz zdaj vsaj vem, kdo je moja babica. Ne. Se pravi, da gre za eno situacijo, ko dejansko otrok iz seveda travmatičnih dogodkov, ker jaz verjamem, da kljub temu, da so mogoče otroci na trenutke malo bolj sproščeni, malo manj panični, kot smo mi, ne, vendarle to ne doživljajo kot neko lahkotno situacijo. Ne. Ampak vendarle je to za njih ena izjemna priložnost za učenje. In obratno, jaz bi še enkrat rekel, ne, to spoznanje recimo osebe, ki je v letih, ki jo začne zapuščati spomin, ki ni nujno, da je dementna, ampak vsaj zaveda se, da ne bo mogla več v celoti sama zase poskrbeti. Ne. To spoznanje pravzaprav in priznanje samo oseb, ne, da bo treba nekaj spremeniti. Ne. Vse to se lahko zgodi pravzaprav v neki situaciji, ne, kjer pravzaprav imamo neke stike, te medgeneracijske. Ne. In jaz recimo tudi v običajni pedagoški situaciji, to mi je nekak najpogostejše izrečena ideja, ko delam študenti ali pa ko predavam učiteljem in tako dalje, je, da je vsaka travmatična konfliktna situacija idealna učna situacija. Ne? Neka travma, nek konflikt je tisti, ki če nas ne bo preveč zadel in nas zablokiral, ki nas dobesedno spravi v stanje, ko vemo, da moramo pravzaprav nekaj novega preizkusiti, nekaj novega se naučiti. Ne. To, ker zadeve tečejo nekje lahkotno na površini, pravzaprav tudi te potrebe potem, da spoznam nekaj novega, da iščem nekaj novega, nimam. Ne. In verjetno je, ne, prisotnost pač neke take kronične bolezni, dejstva, da bomo morali pač, ne, en lep kos svojega časa nameniti tudi za nekoga drugega, pravzaprav taka situacija. Ne. Konc koncev vemo, koliko se lahko otroci naučijo, recimo, če imamo domače živali in če so oni dolžni, recimo, vsaj za delček tistega, kar potrebujejo od nas poskrbeti. Ne. Premal cenimo te situacije. Premal jih gledamo samo skozi obveznosti, skozi težave, ki nam jih povzročajo. Ne. Ne vidimo pravzaprav pa velikih priložnosti za učenje. Ne. In zame je tista izjava Romi, ne, ko mami svoji reče, ne, ja, ti praviš, da moram hoditi v šolo, ne, ampak kaj je zdaj tu bolj pomembno, šola ali babica? Ta izjava je še kako na mesto, pa ne mislim, da bi morala Romi pustiti šolo daleč od tega, ampak vendarle. Ne. Ko se otrok znajde pred neko nalogo, ne, in jo začuti kot neko prioriteto, kot nekaj pomembnega, ne, bo naredil vse, bo skrajno motiviran za to, pravzaprav, da to nalogo dobro spelje. Ne, in tega bi se morali želeti. Evo, izvolite. Ja, hvala. Karina iz Fakultete za družbene vede, v bistvu bi se ravno na to naslonila, kar zdaj razlagate, zdaj se v okviru dveh evropskih projektov že 3 leta ukvarjamo ravno s to populacijo, torej z mladimi otroci ali pa mladostniki, ki se soočajo pač čist nehote v družini ali pa v nekem domačem okolju, a ne, ni nujno vedno neka ta nuklearna družina, s prihodom neke bolezni, a ne, ali nekega akutnega stanja, ki se potem reši, ali pa neke kronične bolezni, ali pa neke uviranosti, ali lahko je to gibalna, senzorna in tako, in kako se v bistvu oni s tem spopadajo, spoprijemajo in v bistvu ugotavljati, kje je zdaj ta meja, nekdaj njih to pahne potem čez rop in vsekakor je
en izmed najbolj pomembno ugotovljenih stvari, to, kar ste sami rekli, ne, da se v bistvu te otroci izredno hitro prilagodijo, ker v resnici nekega drugega izhoda nimajo. In tudi v vseh sodelujočih državah, večinoma srednje in zahodne Evrope pa Skandinavije, v bistvu kaže na to, da so tudi otroci s to izkušnjo ali pa mladi tudi kasneje v življenju veliko bolj prožni od njihovih vrstnikov. Torej se prilagodijo, poprimejo, ne glede na to, kaj jih doleti. Ena druga plat, ki jo pa mogoče v filmu niti ne vidimo, ampak lahko nje razmišljamo, je pa to, kako to na njih, če to stanje zdaj traja dlje časa in se vedno bolj poslabšuje, vpliva na njih, ne da bi nam oni to pokazali. Ne? In to ugotavljamo v sklopu nekih psihoedukativnih delavnic, da se v bistvu počutijo recimo v najstniških letih, malo kasneje kot Romi, zelo drugačno od svojih vrstnikov. Ne? Ne vem, če imaš neko tako obveznost, recimo, si izmišljujem, ampak je resničen primer, ne vem, v petkih gredo vsi ven, ne, moji so šolci in tako, jaz pa grem svoje babici plenice menjati. A ne. In ko si star, ne vem, od 15 do 18, oziroma vsaj s takimi mladimi mi trenutno delamo, je to nekaj, kar je zelo sramotilno, a ne, v vrstniški skupini. A ne. Ni nekaj, kar je cool, a ne, ker ta oseba te ne pelje prespati v hotel in nakupovati neke mobitele, ampak ti za njo skrbiš. In v bistvu, ne, kje je zdaj ta meja, kdaj je lahko nekaj tako stresno, da tega več ne zmorem, pa si ne upam tega pokazati niti svojim staršem, ker vidim, da je tudi njim hudo, niti povedati vrstnikom, ker oni se s takimi stvarmi ne ukvarjajo in mogoče, ne vem, lahko pa, če se pokažem, tako me bodo pa zafrkavali, ker veliko je tudi bulinga, a ne, ali pa če povem, da imam brata s posebnimi potrebami, ali pa moj starš ima raka, ne, pa mi bojo pa rekli, ne vem, mamica ti bo umrla, a ne, ti si sama kriva. Tako, zanimivo je, kaj vse v praksi ugotavljamo. A ne. Ali pa ne vem, primer, ne vem, jaz se rodi otrok s posebnimi potrebami, ki ima sorojence in te potem v manjšem kraju zafrkavajo. Jaz se z vašo družino je vedno nekaj bilo narobe, ne, in to je zdaj kazen, ne vem, bože in tako naprej. Ne. V bistvu, kar hočem reči, te, kje je ta meja, ne, da je nekaj lahko pozitivna izkušnja, za naprej nek tako nosilec spremembe v tem otrokom, mladi osebi in kje je mogoče malo preveč in v bistvu kje je tudi država ali pa družba s podporo takim osebam. Ne? Recimo mi smo sami tudi na fakulteti ugotavljali, da smo mi ena izmed držav, recimo srednje ali pa vzhodne Evrope, ki sploh nimamo nobenih podpornih sistemov, za, ne, imamo podporne sisteme za recimo odrasle ali pa za družino, ampak za mlade pa ne, ker so zelo nevidni, a ne, ker tudi Romi, ona v šoli verjetno ne pove učiteljci, ne, da skrbi za svojo babico, ampak ne vem, si izmislil, da ima nek zdravniški pregled in tako. Ne. Tako da tudi to, a ne, tudi temo, ki ste jo načeli, kje so zdaj te mladi, kaj to za njih pomeni, ali pa otroci, ne, ker tega si ne zberemo sami, ampak se nam preprosto zgodi in potem se moramo s tem soočiti. No. Hvala. Ja, to je ta druga plat, ki sem se jaz prej hotela navezati malo na te traumatične izkušnje. Ne. Ni nujno, da se vsi ljudje od njih kaj naučijo. Ne. Zato včasih rabiš pomoč strokovnjakov, ne. Da znaš to tvojo traumatično izkušnjo vzeti kot eno učno izkušnjo. Ne. Nekateri ljudje pač sami do tega pridejo, nekateri pa s pomočjo drugih. A ne. In tukaj bi mogli vzpostaviti zdaj neke, jaz ne mislim zdaj prav sistemske rešitve, ampak v obstoječem sistemu, ki ga imamo, da dobi, ne vem, tudi otrok na možnost, da nekomu zaupa, ali je to učiteljica njegova v šol, če ne more biti doma mama ali pa oče, ali pa da je nek drug, ne vem, zaupnik iz kakšnega društva ali kakorkoli, ampak a ne, če dobi tak otrok pomoč zdaj iz enega, ne vem, SOS telefona, na primer, ne, je spet lahko strani svojih vrstnikov stigmatiziran, poznačena. Ne? Spet ni ta prava rešitev. Tako da mislim, od primera do primera je treba zdaj pogledati pa poiskati, kdo je zdaj tist lahko en zaupnik, ki ga otrok dobija. Ne? Zagotovo pa more pri teh stvarih, se tudi tukaj v filmu pa na nek način pokaže, ko postane preveč, ne? Se ko ta izlet naenkrat postane pol preveč konc dneva, ne? Za obe dve, in za Romi in za babico. Ne? Tako da tudi prej, ne, ko ste vi svojo izkušnjo povedala z vašimi hčerkami, a ne, vi ste stala kot tudi mati, a ne, z njimi ob teh izkušnji. Ni pa nujno, da vsi otroci imajo starše, ki stojijo z njimi. A ne.
Tako da je spet težko zdaj nekaj posplošvati pa reči, ne, moramo k temu stremeti. Moramo k temu stremeti, se mi zdi, da znamo videti pa slišati drug drugega, ne, tudi v vseh naših stiskah, ki jih imamo, a ne, in to tudi na vseh drugih različnih področjih. A ne. Ta medčloveški odnos se mi zdi, da je ključen, ki vedno znova ga odkrivamo, tudi ko raziskujemo življenje z demenco, da je ključen pri tem, da res čim bolj kakovostno živimo drug z drugim. Ne. Ja, in tako, kot smo že prej govorili, ne, odgovora na to zadnje vprašanje, kje je tista meja, ki jo posameznik še lahko predela, ne, tehničnega odgovora ni. Ne, ljudje smo si zelo različni po odpornosti, tudi po odpornosti na različne situacije. Ne. Jaz vem, da recimo, če se je kdaj doma malo poškodoval, pa je kri pretekla, sem jaz zelo hiter zmrzlo. Žena recimo ni, v kakšni drugi situaciji je pa zgodba obrnjena. Ne. Ampak, če vemo, da je otrok, mladostnik v neki situaciji, kjer se nanga prelaga neka odgovornost, ne, in če znamo pravzaprav preizkušati, da ta bremena niso pretežka in da ima neko oporo še v nekom drugem, da ni pri teh bremenih sam, potem bomo pač te zadeve lahko zregulirali. Ne. Vedno je pač tako, ne. Se tudi recimo kot učitelj nikoli ne veste, kako težko nalogo še otroku dati za reševati, da mu bo izziv, da ga ne bo traumatizirala, ampak ga bo to dobesedno potegnilo k temu, da bo napel še bolj možgane in se bo nekaj novega naučil. Nimamo odgovora. Ne? Ampak če ste z njim, če ga opazujete, če vidite, kako reagira, ne, boste dobili ta občutek za neko mero, ne, in jo boste pač vedno znova iskali. A je še kakšna pobuda iz publike? Ja, tukaj le kar. Samo, mislim, ves čas me preveva misel, no, kako zelo dober je film, no, ki govori seveda o večjih stvareh. In tako kot ste rekli vi, ne, glede te teme pogovora, da zelo je res pomembna ta kakovost življenja in kakovost odnosov. Ne. In ta navezanost vnuk, in babice se je zgodila, ko je babica prepoznala kot osebo, kot kompetentno deklico in tako naprej, ko je sprejela. Ne? In tako je prišla ta vez in tudi Romi si je to odgovornost, ne, sama zadala, seveda to je drugače, kot če bi morala. V bistvu se je svobodno odločila oziroma iz čustvenih in potreb navezanosti in tako naprej. Ampak je veliko pridobila, tako kot ne, pravite, kako so pomembne te situacije za učenje oziroma priložnosti. No. In ko babica zgublja identiteto, a ne, jo vnukinja pridobiva. To je končno sporočilo. In to se mi zdi res nekaj bogatega, dobrega. Ja, še tam en odziv. Mogoče eno kratko vprašanje. Mene je film tukaj pretresel, da sploh ne vem, kaj vprašati, kaj reči, ampak z več nivojih. Eno tudi to, da se mi zdi res dragoceno, hvala Kinodvoru, ker se mi zdi, da omogoča tudi en tak lep prostor za pogovor potem doma. To, če tega ni, mogoče do tega lahko pride ali pa so bile kakšne druge obveznosti, bom jaz tako rekla, ki so bile otroku naložene, no, ali pa s katerimi se je mogel soočiti v otroštvu, pa jih je vzel
čistko spontano, najbrž Romi sploh ni in mrzdo od nas ni razmišljal, bom poskrbel za starša ali pa za babico ali pa detka, pač to se ti zdi tako samoumevno, meni se zdi tako lepo pokaže ta film, da ne, se je zdel to čisto normalen, babici bo pomagala. A ne? Ampak recimo eno, jaz zelo malo vem o demenciji, pa zelo malo vem o teh boleznih, s čim jih pa lahko, to me vedno zanimalo, ker tudi naši starši se starajo, s čim jih lahko preprečeš, a se to da, je to dedno, ali kaj lahko tudi recimo kot otroci pomagajo babicam ali pa nam ali pa mi njim, da do tega morda pride kasneje, ne vem, s tem, da možgančke skozi malo kravžljamo, pa da si izzive postavljamo, jaz to vidim zdaj tako edino tako presep rešitev, da ko smo rekli, da imaš družbo okrog sebe, da se spominjaš preteklosti, verjetno gre za neko možgansko bolezen. Jaz sem tako malo iz radovednosti, če je čas, da odgovorite na to vprašanje še morda. Ja, gre za možgansko bolezen, ja, in v bistvu gre za izgubljanje zlasti teh višjih možganskih funkcij, zato tukaj je v filmu to dobro prikazano pri računanju, naprimer, da se je to pokazala. Ne? In običajno vse pri teh višjih možganskih funkcijah to pokaže. No in prav ta ja, naveza otroci, ne, pa stari starši, tudi skozi otroške igre, vezane na neke možganske aktivnosti, ne, so ena taka dobra priložnost, da se zbližajo lahko vnuki pa stari starši. Ne. Tako da obstajajo tudi neke take miselne vaje, ki so zelo podobne recimo računskim vajam v nižjih razredih osnovne šole, ne, pa obstajajo prav za ljudi z demenco. Tako da tukaj bi lahko našli neke tudi stične točke skupnega sodelovanja. Ne. Tako da to, seveda je pa zelo veliko tudi čustvenih odzivov pri tej bolezni in tudi se pokaže zelo veliko tudi naše ranljivosti, a ne, tako da pride tudi pri teh stikih do tega nekih naših nenadzorovanih čustvih tudi, no, tako da je to, mislim, z tega vidika tudi zanimivo področje, no. Ne moramo pa reči, da lahko, mislim, da bomo preprečili te stvari, ni zdaj nekih receptov, mislim, meni je grozno, ko se pojavljajo na področju, naprimer stopaš v lekarno, pa ti ponujajo ogromno nekih pripomočkov, ki te bodo obvarovale pred demenco, ampak nikjer, ni nobenih znanstvenih dokazov, da ti bo to pomagalo, da ne boš zbolel za demenco. Ne. Tudi to, da si, ne vem, si tudi ta primer, stil, mislim, ta film, ne, še vedno Alice, ne, gre za žensko, ki zelo močno intelektualno bila aktivna večji del svojega življenja, pa zbolela za demenco. Se pravi, ni zdaj nekih teh receptov, ki bi rekli zdaj pa, ne, ta bolezen pač zajame lahko vsakogar od nas. Ne. Seveda so neka priporočila, zdrav življenjski slog in tako naprej, kot za ostale bolezni tudi, ampak da bi pa zdaj rekli, ne, to pa nas bo obvarovalo, da ne bomo zboleli za demenco, pa ne moramo reči. Da, ne. Tako da se pa da seveda potem, zlasti v starejšem obdobju življenja, a ne, ko sicer tudi ostale funkcije začnejo, a ne, gredo pač v ta proces staranja, a ne, da seveda se ukvarjamo tudi s tem, da čim dalj časa obdržimo te od fizičnih funkcij do miselnih in tako naprej. A ne. Tako da boste pa najdla tudi na spletu veliko informacij o tem, no, zlasti naprimer Društvo Spominčica, če se pogledate njihovo spletno stran, v Sloveniji so zelo aktivni pri teh nekem podajanju tudi priporočil za zdravo življenje, pa pri tem, kje poiskati pomoč tudi, ko pride do tega v družini. Ne. Ja, tisto, kar pravzaprav lahko z zelo veliko gotovostjo rečemo, je, da s tem, ko se življenje podaljšuje, ne, se pač srečujemo z vedno več boleznimi, ki se pojavljajo pravzaprav pri starejših v veliko večji meri in ko se staramo, seveda je verjetnost, da se bomo s temi boleznimi ukvarjali bistveno večje. To ni samo demenca, to je rak, to je še marsikaj drugega. Ker vem, da je težko pod maskami, mogoče samo še neka zadnja misel, zadnje replike, tako verjetno, kot se pravzaprav bomo vedno bolj pogosto srečevali z demenco, ne, in jo lahko prepoznavamo na eni strani seveda kot
polje silnih nekih stisk in preizkušenj, na drugi strani pa tudi kot neko priložnost, da razvijamo neke nove povezave, neke nove oblike sodelovanja in pomoči. Isto velja seveda za pandemijo, ki nas je letos spomlad nekako zaustavila. Pač velikih realnih obetov, da je ta pandemija prva taka in zadnja in da jo bomo z nekim super cepivom rešili in se ne bo nikoli več vrnila, praktično ni. Ne. Če malo pač s pametjo sledimo pravzaprav temu, kaj se na tem področju dogaja, se moramo zavedati, da je to neko stanje, ki ga bomo, se bomo morali naučiti ga obvladovati in na ravni sistema in na ravni pravzaprav čisto osebnih življenjskih zgodb, tako da bomo iz situacije potegnili čim več tistih pozitivnih učinkov, ki jih ima taka situacija lahko in se izognali pravzaprav temu, da bi dejansko ne imeli potem občutka, da smo morali prenehati živeti, da smo morali prekiniti socialne povezave in tako dalje. Ne. Skratka, pred zelo podobnim izzivom se srečujemo ta hip. Ne. Zagotovo je pač uvid otrokom, ne, da gre za bolezen, ki je lahko skrajno nevarna za starejše, ne, in da moramo mi tudi njih zaščititi, lahko en nov izziv za to, da se čutijo pravzaprav v svojem vedenju povezani pač medgeneracijsko in da čutijo pravzaprav neko osnovno solidarnost. Ne. Ne nazadnje pravzaprav tako veliki meri, kot so začeli otroci mladostniki spomladi prepoznavati šolo kot en super prijeten kraj za druženje, ne, si ne bi mogli predstavljati. Pred enim letom, ne, bi večina verjetno rekla šola, ne, tist ne bodi ga treba. Ne. Skratka, tudi to so znaki, da pač take situacije, ki nas postavljajo pred neke izzive, ki so na nek način travmatični, ne, da seveda z enim modrim, umirjenim pristopom, ne, pravzaprav take situacije lahko rešujemo na način, da nas dodatno okrepijo, obogatijo ali pa seveda v njih poniknemo pač v nekih obrazcih življenjskih, ki so za nas in za vse okrog nas zelo problematični. Ne. Ne nazadnje je bil to eden od razlogov, da sva z Barbaro, ko smo se odločali za film, za ta del sezone, že izbrano zgodbo, filmsko zgodbo nadomestila z tem filmom Salon pri Romi, ne, ki se mi zdi, da je neka zgodba, ki nas lahko obogati recimo tudi pri vseh teh zadevah, s katerimi se srečujemo danes v času pandemije. Že kakšna hitra misel ali zaključimo? Ja, hvala, da ste vztrajali tudi na pogovoru in upam, da se v spomladanskem terminu spet vidimo.